Dame i gospodje, ljubiteljice in ljubitelji nogometa, lepo pozdravljeni in dobrodošli v družbi slovenskega nogometa. Sliko smo se preselili v Rogaško Slatino, kjer je pred nami v tamkajšnjem športnem centru na sporedu uvodna tekma petega kroga druge slovenske nogometne lige. Le priložno za Rogaško in brani Vice Baždarič. Še ena priložno za Rogaško, spet Gradišar, tokrat mimo vratarja Nafte, strel proti vratom in gol. V drugo gre vendarle Rado pri Rogaški na današnjem obračunu, ki vodi z 1-0. Če ni šlo prvo pred dvema minutama, pa je šlo tokrat, čeprav se je zdelo, da je tule bil, da danes ne gre pričakovati prav veliko zadetkov, sploh ne, zavoljo tega, ker na tekmah Rogaške ne pada prav veliko golov. Prvi gol v tej sezoni je danes zabil Nejc Gradišar, priložno za Nafto, obramba in še ena obramba. Dvojna priložnost sedaj za Lendavčane, ki Primorje Beltinci in pa Krško proti Fužinarju v nedeljo. Edina tekma tega petega kroga, ki Ilirija Triglav priložno za Nafto, ki je prišla do izenačenja. Ob koncu 38. minute Nafta do izenačenja na 1-1. In ja, tudi to težko rečemo, da ni zasluženo, kajti Nafta si je prizadevala priti do izenačenja kar nekaj časa. In to jim je iz situacije, iz kakršne je Rogaška pritila večji del današnjega obračuna naposled, vendarle uspelo. Pa sedaj še ena napaka Nafte, kontra 4-2 za Rogaško. Tole priložnost in vodijo domači znova. Spet napaka Nafte in Rogaška je to s pridom izkoristila proti napad 4-2. In na koncu zadetek za lahko bi pri danes recimo tudi Mitja Novinič. Ali je priložno za Nafto. To je bila sedaj priložno za Rogaško, pa še en poizkus preko gola Rogaške. Nisem dobro videl, kdo je sprožil daleč. Morda David Zoltan, priložnost in gol. 2-2, 74. minuta. Nafta se vrača nazaj še drugič danes v tole tekmo. Tokrat po podaji iz kota v 74. minuti. Še ena priložnost za Rogaško. Gol 3-2. Zaključek 85. minute. Nažalost smo ostali brez prave slike. Rogaška pa se veseli. Torej še tretjič danes vodstva. Ali bo vendarle v tretje šlo, da bodo domači zdržali do konca in ohranili tole prednost ter upisali drugo zaporedno zmago. Naslednjega meseca zagotovo pa bo Rogaška imela na čem graditi, kajti takrat kaže na drugo zaporedno zmago in prvič v tej sezoni bo Rogaška zabila več kot en zadetek. Če sedaj Haljeta zadane, potem se Rogaški prav dosti smejalo ne bo, smo že v podaljšku. Haljeta strelja gol! 3-3, Nafta se še tretjič danes vrača v tole tekmo. Neverjetno, koliko življenj ima danes Nafta. Če smo pa vsem natančni, 3, ali ima še četrtega, pa bomo videli. Ter Nafta, ki si apsolutno seveda danes želi zmage, se sedaj je tule veseli tegale zadetka, namesto da bi hitro pobrali žogo in tekli proti sredini igrišča, morda za še en napad, da morda na koncu pa vendarle pride do zmage, ki pa bi tule danes, ne glede na vse, danes bila absolutno senzacionalna, glede na to, da
Hvala, ker ste bili z nami. Upam, da ste uživali tako, kot sem tudi sam. Do prihodnič pa z moje strani. Lep pozdrav in nasvidenje.